Torej, ki se danes nahajava s sinom, odhajava na dvodnevno pustolovščino v Pohorju. Upamo, da nam bo vreme služilo, čeprav je za danes napovedana tudi kaka nevihta. Kje bova spala, še ne veva. V glavnem, šla bova v smeri proti Slovenj Gradcu. Sposobna smo si tele super, super električna kolesa. Tako da upamo, da bo to funkcioniralo tako treba. Pa da probajmo. Ajde. Moram reči, kar hitro prispela do Areha, tu smo že pri tem malem ribniku. In sicer to je čisti začetek še, ampak kaže zaenkrat kar vreda, malo pauze za vodo. Sva na poti proti Črnemu jezeru, prišla sva do ene take lepe planote. Tukaj vidimo, da je neka domačija, Trnčeva bajta. Višina, da vidimo, koliko je višina tu. 1120 metrov. Tako da, vreme nama še služi. Midva sva že precej poti opravila. Imava še nekje dobre 3 km do Črnega jezera, kjer bova malo pomalcala, kjer bova pa jedla kosilo oziroma večerjo še bova videla. Upamo, da bo vreme zdržalo, nekam se oblači. Interaktivna učna pot Črno jezero. Tukaj ga, pokrožni.
Peter, ne. Kaj se ti odne? Ja. Kilometrski vožnji, pa bo kaki sendvič tudi že prav prišel. Sankarici, blizu Črnega jezera. Imava takšno malo pauzo. Vreme sicer, ne vem, ne kaže najboljše. Ampak imava še plan priti danes nekam. Upam, da pridemo do Novniških jezer. Zdaj pa reklame ne bi delal ravno za film, ampak pa še pa. Da so pa na Sankarici, Še živijo, pa vredo ljudje, ne? To pa dokazuje, ne? Mislim, to pa... Orehovec, zdi zemlji, še. Orehovec, evo, orehovec, borničovec, pa pivo. Zdaj bo kolo bo samo letelo, brez elektrike. Ajde, živeli. Tako da je grda pot. Ne, ni prava. Navigacija je na robe spelala. Poglej, ki smo niže desno. Evo, tako bi morala iti. Ni vrejo. Niže desno. Sekala. GPS, prej peljal tu gor, pa smo mislili, da ni res, ne. In zdaj, ko smo šla po drugi cesti, smo ugotovila, da je bila tista grda, strma pot, skozi, ki je vodila smrti smreke prava. In zdaj čaka še enkrat ta matarija. Traktor naredil. Tu smo se peci jazla, sigurno več kaj na uro, po moje.
energije sem zgubila kot do 7. Potem nama je pokazal GPS, da morava iti levo. Prijema levo, kaže dol, da se spuščava, Nekaj se nama čudno zdi, očitno, kot da smo šla po isti stezi. Pogledam čez čas, mi kaže nazaj. Torej, po tisti cesti, po kateri smo prej gor šla, smo se en čas spuščala. Zdaj smo prišla nazaj, evo, po tej cesti, ki smo prej šla nazaj, smo prišla na to lokacijo, ki smo prej po tej nikakvi cesti, traktorski poti prišla. Zdaj, očitno, bi morala iti desno, čeprav GPS kaže spet levo. Upajva, da bo pot desno prava. Se javimo kasneje, pa povemo, kak je bilo. Če bi zdaj vi to gledali, kje smo mi do vse lutara? Gor, dol, gor, dol, gor, dol. GPS enkrat gor, enkrat dol, enkrat gor, enkrat dol. Končno so zdaj smerokaz dobila za pesek in nam manjka še slaba 2 km. Upam, da ujameva večerjo, osmih zaprejo. Noro. Kot vidite, sva že za mizo. Dočakala končno večerjo. Tudi oblekla sva se, namreč lepotena. Zepsna je začela. Zdaj pa to paše. Daj, da. Noro. Evo, dobro jutro. Midva sva prespala noč. Tukaj po tole smreko, ki nama je sicer nudila dokaj varno streho. Namreč začeli še malo deževalo. Sva pa imela drug problem, ne? Če pogledamo tukaj sem, vidimo, da sva midva, seveda po noči ne vidiš, ne? Te postavlja še, evo, pogledajte. Zdaj na samem rolišču. Celo noč sem se obadal s temi mravljami. Najmanj 100 sem jih moral iz sebe spravljati. No, zdaj nam je jasno, zakaj smo tako slabo spali, oziroma zakaj so nam mravlje tako jezli. To besedno na mravlišču smo ležali. Sva v zaključku najnega dvodnevnega avanturizma po Pohorju s kolesi. Verjetno se že na meni vidi, da sem precej utrujen po današnji noči neprespanje tistega mravlišča, ko smo že govorili. Zdaj se nahajava že, evo, tukaj na Belvijo. Roki še bo naredil par spustov, medtem ko se jaz malo tukaj okrepčam, on to na brzino reši. Tako da, še bo malo veselja si naredil in to bo konec pustolovščine.